Kdor je zdržal do konca, vsaka čast. Pravnica. Evo, zelena luč. Zdaj za Mazda 3 Skyactiv X. Ta X vedno pozabim reči, ne vem zakaj. Sem malo smotan. Šmigoc, levo, pogledam. Gremo na en plac, kjer bom mer. Pa bom pa povedal, kaj je Ava rekla, ko se je prvič usedla v ta avto. Tega ni, mislim, ne spomnim se, da bi kdaj prej kaj podobnega izjavila, ki je sedla v avtomobilsko kabino. Ok, zdaj pa takole. V tem vlogu, to je opozorilo, boste na račun prišli tisti, ki vas res zelo, ampak zelo zanima. Posem nov motor, ki ga je Mazda ven dala, tehnologija, ki je z njim povezana. Mal bomo geekovski, ker bomo šli v detajle. Pa še eno stvar bi rad poudaril, če te zanima več o Mazdi 3. Jaz sem tata nov avto že testiral, prosim lepo, če te zanima več informacij, pej pogledat vloga 702 pa 705. Zakaj sem pa jaz tole lepo sivo trojko vzel na test, pa kaj je Ava rekla, ki je prišla v kabino, to bom na konc povedal. Poglej, kaj piše tukajle. Skyactiv X. Veš, gre za čist nov motor, ki ga je Mazda napovedovala že zelo dolg časa. Končno so ga spravili tudi v serijski avto. Zakaj je toliko časa trajal? Boš pa videl, kaj bom razlagal, ne. Tehničen rebus, ki so ga morali pri Mazdi rešiti, je... In kaj je toliko posebenega pri tem motorju, ko temu govorim? Se v osnovi gre samo za 2-litrskega bencinarja. Niti turbo bencinar ni. Kaj je lahko toliko zakompliciranega, te zanima? Pa dober, vse vemo, ne, če kdo pozna Mazda, zelo dobro zakomplicirati stvari. Konc koncov je Mazda tista avtomobilska znamka, ki vidi mainstream, recimo, da je to mainstream, pa mi reče, aha, ful zanimiv, mi gremo drugam. A veš, Mazda je znana, da na zelo svojstven način išče nove rešitve. Vse to se je pokazalo že doskrat v preteklosti. Pomislil samo na njihovo kontriranje klasičnemu downsizingu in vedno podarjajo, da oni se grejo pa rajši rightsizing. Pa pomislil na vanklo motor, rotacijski motor, ki deluje čist po drugačnem principu. Če ne veš, kaj to je, prosim lepo vzem si 2 minuti, pet na Google, vpiš ali rotacijski motor ali pa vankel. In potem, ko se boš mal izobrazil, če te tehnologije ne poznaš, vtipki v Google še vankel Mazda Sound, pa boš zelo hitro recimo prišel do kakšne klasične RX-7-ke ali pa RX-8-ke, pa tudi drugih klasičnih Mazdinih avtomobilov. Veš, Mazda je vankla včasih na ful uporabljala. Zdaj smo že malo geekovski, ne? Zdaj večina ljudi je zdaj že šla stran, zdaj se lahko razgovorim, ne? Da ne govorim o zvočni poslastici, ki si jo jaz vsake tog časa zavrtim, samo zato, ker rad poslušam pa slišam ta zvok, ne? Vtipki 787B. Stari. Nač več ne bom rekel kot to, zdaj pejmo pa na ta avto in na ta motor. Kaj je tehnologija Skyactiv X? Lej, v osnovi vsi, vse tisti, ki se malo spoznamo, vemo, kakšna je osnovna razlika med dizelskimi pa bencinskimi motori. A veš, pri dizelskih motorih pride do kompresijskega ožiga, do samoožiga, to se pravi, narabiš nobene iskrce, da zmes zraka in goriva eksplodira. Pri bencinskih motorih valjda vemo, da je vse skupaj drugače, tam rabiš pa svečko. Zato, da svečka da iskro in iskra sproži eksplozijo. V glavnem, pri Mazdi so pa želeli narediti bencinski motor, ki bi v osnovi deloval po principu dizelskega. To se pravi s kompresijskim ožigom. No, zdaj pridemo pa do tistega dela, ki je pa zakompliciran. Kako boš to naredil? Mislim, če kdaj so pri tem podvigu Mazdini inženirji pokazali svojo značilno trmo, znanje pa izkušnje. No in kaj so dejansko naredili, stari, česa niso. Za začetek so morali znotraj valja cilindra zagotoviti visoko kompresijsko razmerje. Edin tako ti dobiš večji tlak, više temperature in potencialno lahko pa računaš tudi na samo ožig oziroma kompresijski ožig. In da se sploh lahko greš takšne fore, mora biti za začetek vsak val opremljen s posebnim tipalom, ki konstantno preverja razmere znotraj valja. No in to više kompresijsko razmerje, to je gola osnova. No potem so morali poskrbeti pa za zelo natančno odmerjen vbrizg goriva in da se razumemo, kaj jaz danes to razlagam, ne. Zelo poenostavljam. In kaj to v osnovi pomeni? Šobe, ki špricnajo gorivo v valj, so drugačne. Za začetek imajo več lukenj. In že sam tukaj se začnemo zavedati, da je elektronsko krmiljenje posameznih komponent, ki tukaj sodelujejo, alfa in omega vsega. Brez bolane natančnosti se tukaj sploh nimamo kaj pogovarjati. Pa to še ni vse, ne? Kljub temu, da ti poskrbiš za više kompresijsko razmerje, da ustvariš pogoje, pri katerim bi lahko prišlo do samoožiga, ja, to se bo zdaj smešno slišal, ne? A veš zakaj? Ker tudi tukaj si pomagajo z iskro. Tako zelo
Pekita. Vem, malo je zapleten, ne? Kako zdaj, če je samo ožig, zakaj pa rabiš iskro? Ta iskra na en način sproži celoten proces, dodana je v točno določenem trenutku in potem se na podlagi te iskre. In v tem trenutku si bom dovolil citirati Jureta Gregorčiča, ki se mi zdi, da je to z najmanj besedam najboljš povedal. Jure, zdaj pa ti povej, če bom jaz vse skupaj preveč razmesaril. Ta mehna, začetna iskra. Ustvarjene vrste ognjeno kroglo, ki se razširi po varju in potem v točno določenem trenutku, ki je natančno izračunan in v točno določenem delu procesa ustvar primerne pogoje, to se pravi dost visoko temperaturo in tlak, da prije do kompresijskega ožiga. No, zdaj jih je večina že zbežal, tako da po moje smo ostali same ne 3 pa 4, zdaj gremo pa lahko še globi, zato ker zdaj pridemo pa šele do plot twista. A kakšen je pa plot twist? Ja, ta motor v določenem režimu delovanja vseeno porablja tudi čist klasično svečko, kako pač pri drugih bencinarjih, pri katerih rabiš svečko, zato da se zmes goriva pa zraka ožgeta. A veš, ula fora, kvaj zdaj? A imate vi kompresijski ožig ali ožig svečko? Ne vem. Le, v osnovi gre kljub vse za komplicirane tehnologije za zelo preprosto rešitev. To, kar sem opisal ravno kar. To se pravi ene vrste dizelski pristop k bencinskemu motorju. To tehnologijo, pa ta princip, ta motor izkorišča pri nižjih vrtljajih, takrat, ko so obremenitve motorja manjše. In posledično je, to je treba priznati, lahko poraba tudi bistveno nižja, kot bi človek pričakoval. Je pa kolega novinar Matjaž Korošak iz revije EO najboljš povedal in to v sklopu daje za slovenski avto leta. Če ti želiš v smislu vrčevanja iz tega motorja iztisniti maksimum, je potem ga moraš, mislim, preklopiti moraš mindset in ga začeti voziti, kot voziš dizla. Zanašaš se na nizke vrtljaje, na navor, ki je tam na voljo, hitro prestavljati. Mim grede, ta motor se v tistem režimu delovanja zelo dobro počuti in edin na takšen način z umerjeno vožnjo boš prišel do nizkih številk, bom pa razložil, koliko sem porabil jaz. Ampak, če si pa želiš športnosti, dinamike, užitka v vožnji, kar konc koncev Mazda 3 tudi ponuja in je to njen sestaven del že od prve generacije naprej, je stari. Potem boš pa zahteval večje obremenitve, šel boš k rdečim vrtljajem in v tem režimu delovanja se pa motor zanaša na svečko, na klasičen ožig. Evo tako, v bistvu je ta motor ena take vrste hibridija, ne? Zna izkoriščati dvoj različnih tehnologij. Ok, in to je bila zdaj več ali manj teorija, po moje zdaj že sam sebi govorim, ker so vsi že zbežali. Kaj pa praksa? Ker praksa, to je po moje jasno, je pa ta najbolj pomemben del. Le v teoriji, pa delno tudi v praksi, motor ponuja več navora, pa manjšo porabo. Jaz sem se s to trojko namenoma šel pelati umirjeno, pa ne sem za 10-20 km, skor 200 sem jih naštepal. Upošteval sem pravila varčne vožnje in večino časa sem se zanašil na samo ožig oziroma kompresijski ožig. V tem primeru, da prilagodiš stil vožnje in res voziš v easy, lahko računaš na porabo med 5.4 pa 5.5. In ko sem k tej enačbi dodal še na 130-140 km avtoceste, se je poraba razumljivo dvignila na 5.9 oziroma 6.0. In ko sem na konc dodal še malo dinamične pa mestne vožnje, se je moj poprečje ustalil na 6.3, 6.4. Če si pa takšne vrste voznik, da boš v polni meri izkoriščal tudi to, kar ti zna dati podvozje, pa konc koncev karakter avtomobila, ki je precej športen, je pa hitro lahko zaideš tudi nad 7. To je treba priznati. Kar se pa VLTP cikla tiče, Mazda komunicira poprečno porabo na 5,5 litra. Ampak, ko pridemo pa do vsakodnevnega življenja, do realnih razmer, do gužve, do vozniških navad, je pa lepa treba priznati, da poraba poprečno ne bo 5,5, da bo bližje 6 ali pa še malo več. Zato, ker redko kateri voznik si kup Mazdo 3, avto, ki na en način izrazito kima športnosti, ne, pa bo potem vozil sam relacije, pa še to zelo umirjeno, ne. Po moje, ain't gonna happen. In če se v tem primeru za zaključek spet navežem na Jureta, ki se mi zdi, da je odlično povedal. Mazda je napovedovala revolucijo in v tehničnem smislu to drži. Ampak v praksi gre pa bolj za evolucijo, vsaj takrat, ko začnemo meriti porabo pa primerjati s njihovim klasičnim 2.0 motorjem. Cenimo inženirski trud, cenimo, da obstaja avtomobilska znamka, ki se trud delati na drugačen način in to zagovarjajo do konca. In jaz ta avtomobil oziroma ta motor, tehnologijo SkyActiv X, vidim, kot en luštn ali pa dober, primeren, pa tudi pomemben korak k optimizaciji motorjev na notranje izgorevanje. A veš, brez teh umestnih korakov težko priješ do cilja. Praksa je pa lahko tudi varčna, ampak moraš biti tak pa res dosleden tudi kot voznik. Drugač pozab. In to je to, kar sem mu jaz zapovedati o tehnologiji SkyActiv X. Kdor je zdržal do konca, svaka čast. Je pa res, da sem si v tem videu dal malo duška, meni so takšne stvari
zelo všeč, rad se zakopljam v detajle, ker takšne tehnične rešitve so... Malo me rajcajo, no? Tako. Ok, da nam je še kakšno neumnost več povedal, to je to. Ajde. A ja, pozabil sem povedati, kaj je Ava rekla, ko se je prvič usedla v ta avto. Poglej, ko se je usedla v svoj zic in pogledala tole armaturno ploščo, je rekla, a ti wow. Po eni strani lahko rečeš, lej, otroci rečejo, kar rečejo. Meni se pa zdi, da gre to zelo usporedno s tem, kar je Mazda naredila s to trojko, pa nadaljevala tudi že s CX-30. Kakovost kabine so dvignili na čisteno novo raven, in zlahko lahko rečemo, da ne samo, da žgečkajo premium segment, ki prije do kakovosti pa feelinga v kabini, ampak da so z eno nogo že kar orang noter. In jaz kakovost kabine so dvignili na čisteno novo raven in zlahko lahko rečemo, da ne samo, da žgečkajo premium segment, ki prije do kakovosti pa feelinga v kabini, ampak da so z eno nogo že kar orang noter. In jaz ne vem, je mala razmišljala o tem, kaj bo rekla, ali je rekla kar tako, ampak meni je pa naredil, ej, ja, res. In to je tudi lepo videti, ne? Da znam, kaj naredi en konkreten korak naprej pri občutkih v kabini. Za trojko pa itak, to sem povedal že v prvem testu, je zelo značilno, da je zelo minimalistična, to uporablja delno klasičen pristop, delno pa želijo stvari premakniti naprej, predvsem pri materialih pa sestavljenosti. In to je to, kar sem mogel zapovedati. No, to pa moram reči, da je po moje v uč padla tudi tale rdečo-črna kombinacija. Kaj pa ti misliš? Ti jo všeč? Predvsem pa zanima me, kakšno mnenje imaš o Mazdini kabini. No? Ti jo všeč? Ti ni všeč? Kaj ti ustreza, kaj ti ne? Mislim, nač hude, če se poleg debate o motorju razvije še ta. O kabini. Ok, to je to. Adio.